Lepo pozdravljeni. Bojan Jurina v knjigi Za vse nas pripoveduje o svojih težkih življenjskih izkušnjah in soočanju z nepredstavljivo bolečino ob izgubi obeh otrok, ter z nami deli globoka spoznanja svoje notranje preobrazbe. Bojan je predan ljubitelj in strasten raziskovalec notranjih globin življenja. Skozi težke, skoraj nepredstavljive preizkušnje iskreno pripoveduje o svoji novi duhovni resnici, ki je lahko zelo blizu marsikomu od nas. Z odprtim srcem iskreno svetuje, kako se soočati tudi s tistimi najtežjimi izzivi, ki se pojavijo na naši poti. Močan duh, pridobljena modrost in pozitivne misli so vsekakor njegova prava identiteta. Bojan, lepo pozdravljen, hvala lepa, da si se odzval v nadaljevanju pogovora. Tokrat bi te vprašala, zakaj si se sploh odločil, da bi napisal knjigo o svojih najtežjih izzivih v življenju? V prvi vrsti, zato ker sem nekako želel, da naša zgodba ni pozabljena. Da smo bili, da še vedno bomo. Da to izkušnjo prelijem na papir. Še morda močnejši razlog pa je, da mi je enostavno ena bomba v meni tiščala, da mora ven. Jaz sem to leta in leta nabiral v sebi in naenkrat se je zgodilo. In 3 mesece je bilo napisano. In sem vedel, da je konec, da sem dovolj povedal in sem zdaj zelo zadovoljen, da je nov otrok na ta svet prišel. Jaz tako čutim kot pač nov otrok. Zapravo je zgodba sama sila iz tebe, je to tudi na nek način bila terapija tudi tebi, pomoč? Absolutno. Jaz sem s pisanjem se že sam sebi do časa zdravil. Jaz sem veliko delal, bom potem še kasneje omenil, z Ninom Dovolšem. Veliko, tudi njegov masterclass sem naredil neprecenljivo in bom rekel, in pisanje mi že ves čas daje neko prihodnost. Da vse skupaj ni bilo za manj, da lahko se izražam prek pisanja. To je za me ena meditacija. Recimo to, imam še eno razvado, ki je podobno kopanje v Peniči kopelji. To je za me ena meditacija. Mi ni treba sedeti na miru, pa ure, pa kaj. Drugi način. Ja, drugi način. Prideš pa do istega bistva. Absolutno. No, knjiga je zagotovo darilo tudi vsem nam, ki bomo knjigo zagotovo prebrali, kajti res v bistvu temelji na resničnih izkušnjah in spoznanjih in je v bistvu dejansko lahko navdih marsikomu, kako se soočati s svojimi lastnimi izzivi. Ampak mogoče bi nam pa vseeno povedal, si imel mogoče neko posebno skupino bralcev v mislih, ali bi lahko rekel, da je knjiga namenjena vsem, ali komu v prvi vrsti pravzaprav je knjiga namenjena? Mene osebno se je življenje dotaknilo kar z večine pomembnih področij, bom rekel, kjer imajo ljudje probleme, izzive, težave, karkoli. Recimo, dotaknilo se mi je pri bolezni, dotaknilo se mi je pri smrti 2 otrok, pri izgubi premoženja, pri izjemnem preizkusu partnerskega odnosa, pri dojemanju samega obilja. Pa da ne govorimo pa od občutenja vsega tega skupaj. Tako da, jaz mislim, da marsikateri bralec lahko v tej knjigi najde nekaj zase. Ker področja so skoraj vsa, razen da nisem umrl, ker nekoč bom tudi, verjamem, da bom, to je pa vse. Ostalo se mi je pa res dotaknilo, ampak tako do obisti. Ne nekje na pol, ampak izgubil sem vse. Še sebe, svojo samopodobo, vero. Zaupanje v vse ljudi okoli mene, vključno s partnerjem in vase. Problem in velik izziv. Da se samo odločiš, v katero smer bo šel. Ena vodi na oni svet, pa prideš nekoč spet nazaj. Po vsej verjetnosti, ena vodi tle naprej v večjo radost. In jaz mislim, da ljudje imajo marsikaj za prebrati. Ker rdeča nit je moja izkušnja. Rdeča nit je filozofija Nina Dovolša, ki mi je zelo pomagal dojeti, da je življenje mnogo več, kot jaz. Da smo mi ena kvantna zavest, mi nismo lego kocke. Jaz sem še spovedal, mi nismo lego kocke. In zato ne moramo zadovoljstva najti v materialnem svetu. Ne moramo ga, dokler sami sabo razčistimo. Ali pa z veseljem. Jaz se meni nič ne moti se z jahto voziti, pa golf igrati. To je super. To je narobe. Ne bi skušam ljudem razložiti, kaj je sočutje. Da to ni nekaj. Kaj je ljubezen? Da ljubezen premaga vse. Seveda premaga.
ampak to treba občutiti. Pa zakaj? Skušam bralca enih 40 tem različnih, ki so prišle kar z mene, nekako probati peljati po eni poti, ki jo morda do zdaj ni poznal, pa bi mu lahko zelo pomagala. Ni treba, da vsak tukaj trpi s svojim ženo. Ni potrebe. So pa to dejansko življenjska področja, ne? In vsak se lahko najde nekdo v vlogi ali starša, ali nekoga, ki ima svoje podjetje, ki nima možnosti, ki izgubi vse, recimo, ali premoženje, ali karkoli, ne, ostane na ulici, ne, pa se mora znajdeti, ne. Skratka, zajemaš področje, ki v bistvu bralec lahko najde, se lahko prepozna zagotovo v kakšni otrok. Absolutno. Recimo eno poglavje na hitro je hvaležnost, darilo bogovne, seveda. Hvaležnost naprej je pa neka največja duhovna moč, ki obstaja. Da si naprej hvaležen za nekaj, kar veš, da te prehaja. To ni znanstvena fantastika, to je. In največja fora je, da je ves čas tle. To se pa bralca nekako pripelje, da to ni tam, to ni prej, to ni pol, ampak zdaj, tle že. Ampak moraš pa na čustveni ravni sprejeti. Ja. Povej mi še nekaj, glede na to, da v bistvu ste že v prvem pogovoru oba z ženo govorila o tem, kako so vama knjige pomagale in ti predvsem Voljša recimo omenjaš tudi dostikrat, tudi prej, ko smo se pogovarjala, me zanima, kako prideš pol do tega, ker vsi mi danes beremo te knjige, ne, o sočutju, o hvaležnosti, o radosti, o ljubezni, ne, ampak me zanima, kdaj dejansko potem se začne izkušnja, ne? Ker eno je pač mentalno vedeti vse to, ne? In mi na mentalni ravni dobro vemo, da je to pomembno in da so to pomembni deli življenja, ampak verjetno je precejšnja razlika v tem, ali mi nekaj vemo samo v glavi, ali dejansko občutimo v svojem telesu. Eno izmed poglavij tudi od mislih občutkov v tem smislu. Aha, to se pravi, tudi imaš da je. Iz moje izkušnje lahko povem, da jaz sem začel razmišljati od knjig dejansko res kot o nekem poslanstvo, ki ga lahko iz njih dobim še takrat, ko sem ostal brez vsega. Ker sem ostal tudi brez sebe. Ker mi je bila rešilna bilka. Knjige so bile zame, jaz sem šel recimo, jaz sem na njih spal, da bi več znanja usrkal. In tako naprej. Ampak ob točno določenem obdobju, točno določen avtor. Neke avtorje, ki sem jih z veseljem bral 10 let nazaj, zdaj ne pogledam več, ampak so bili na moji poti neločljiv košček v mozaiku, da sem do sem prišel. A ne? Brez knjig, mislim, ljudje imamo izkušnje, mi smo vse eno, to brez dvoma je tako. Jaz iz moje izkušnje govorim, iz moje resnice. In eni ljudje pač več vejo kot ti, imajo druge izkušnje, pa dajmo to deliti, ne. Absolutno. Pa dajmo se bolj šmeti, se ni treba. Jaz bi tudi rad ljudem povedal, tisto, kar se jim dogaja, da ni tako zelo grozno, kot se oni predstavljajo. Da si to v bistvu izmislil. Ker si. Samo nobenim ne pove, ampak ta izmišljena resničnost lahko traja tudi življenje in življenje. Jaz v reinkarnacijo verjamem, da se mi toliko enih dogodkov ni moglo zgoditi zdaj, zato ker sem v osnovni šoli in sošolki nekaj ukradel, zaradi tega ne gre. To ima drugačen namen. Duhovna bitja. Jaz sem prepričan in jaz bi rad rekel, če koga duhovnost moti, predznak, ne zamenja z izrazom življenje pa polaže. Z drugo besedo, ne? Ampak ne odklanja tega pomembnega. Ja, to nič takega, nič ni neduhovnega, če to koga moti, a imaš rad življenje, imam na popla si duhovna, ali si pa življenjski, si vse. Najdi si svojo svetinjo, ki ti pomaga. In pomaga, res pomaga. Bojan, najlepša hvala, jaz se resnično veselim in komaj čakam knjigo, da jo bom prebrala. Zdaj smo jo končno dobili iz tiska, ampak nisem jo še uspela prebrati. Tako da hvala ti lepa za tale pogovor. Mi se bomo zagotovo tudi srečali v kakšni knjigarni na predstavitvi, tako da vas bomo obvestili. Mislim, da bi bilo zelo lepo, da tole znanje in navdihe v bistvu delimo med drugimi in na ta način v bistvu en drugega opolnomočamo in podpiramo. Tako da hvala lepa, se veselim nadaljnjih pogovorov in druženj, vam pa tudi hvala lepa za pozornost in se vidimo. Nasvidenje. Ob tej priložnosti bi povabil potencialne založnike, partnerje iz angleško govorečega sveta, kjerkoli, karkoli, kontaktirajte me. Knjiga je dobra, izhaja iz srca, marsikomu bi lahko odprla pot naprej. Hvala lepa. Bravo.